Ena najpomembnejših tekem dosedanjega dela šolske odbojkarske lige se je v sredo odvijala na Koroškem. Na Prevaljah sta se pomerili domača osnovna šola Franja Goloba in gostje z osnovne šole Jurija Vege iz Moravč. Le še ti dve ekipi sta imeli v tretji skupini možnost osvojitve prvega mesta in neposredne uvrstitve v polfinale. Prvo medsebojno srečanje so z letočko prednosti dobili Prevalčani, tokrat pa so bili Moravčani kljub okrnjeni zasedbi odločeni, da se gostitelje maščujejo za nesrečni poraz. Moravčani so na Koroško namreč prišli brez enega njihovih najboljših igralcev, ki si je pred dnevi zvil gležen in svoji ekipi ni mogel pomagati k boljši igri. V prvem delu najem smo imeli toliko smalo, no vse, v drugem nam je malo bolj stekal, samo pozna se je pa. Osnovno šolo Franja Goloba odlikuje odlična ekipa deklic. Osnovna šola Jurija Vege pa ima v svojih vrstah odlično fantovsko moštvo. V nasprotju s pričakovanji so tekmo bolje začele gostje in domači trener je moral že v tretji minuti vzeti odmor, saj so gostje vodile s 4-3. Nekaj ostrih besed trenerja je Prevalčanke prebudilo. Dosegle so 21 zaporednih točk in povedle s 24-4. Gostje se kljub premoči Korošic niso predale, a se je zaostanek vseeno le še povečeval. Po prvem nizu je bil rezultat tako 53-14 v korist gostiteljic. V prvem odmoru so se predstavile Moravške mačke, plesna skupina gostujoče osnovne šole, za svoj odbojkarski nastop pa so se v ritmu glasbe pripravljali fantje. Čeprav so Moravčani veljali za favorite, začetek drugega niza tega ni potrdil, saj so Korošci še malce povišali vodstvo. Nato pa so gosti pritisnili na plin in se gostiteljem bolj približali. Po drugih 20 minutah igre so Prevalčani vodili z 78-52. Odločilo je predvsem to, da smo veliko bolje trenirali. Punce so se zelo potrudile in tudi fante moram pohvaliti, so se potrudili. Kaj lahko še naredite v sezoni? Zdaj ste praktično uvrščeni v polfinale. Se lahko prebijete v finale in morda do zmage? Ja, jaz upam, da se lahko prebijemo do finala. Mislim, da ekipe niso toliko boljše od nas. Medtem, ko so se odbojkarji potili na parketu, so se gledalci preizkušali v petju in poziranju pred fotografskimi objektivi. Poleg odbojke je namreč na Prevaljah potekal tudi izbor za misli mistra simpatičnosti ŠKL in tekmovanje Singstar. V drugem odmoru so se predstavile domače plesavke, gledalci pa so se potegovali za privlačne nagrade naših sponzorjev. Pred začetkom zadnjega dela igre je bilo na klopi Moravčanov občutiti nekaj slabe volje in glasnih besed, nekaj napotkov pa je ekipam podala tudi odbojkarska sodnica. Prvih 10 minut zadnjega dela tekme je pripadlo gostiteljicam. Po 50 minutah srečanja je bil rezultat 100-61. Malo bolj slabo smo igrali, bile smo malo pod stresom, živčne, drugače pa se mi zdi, da smo kar v redu igrali. Kaj zdaj? Zdaj vas čaka turnir drugovrščenih ekip, da bi se lahko vrstili v polfinale? Ja, upam, da bomo bolj trenirale, pa gotovo bo šlo tam boljše. Pred gosti je bila tako težka naloga, saj so se podali v lov za visokim zaostankom. Kljub trudu jim razlike ni uspelo izničiti, tako da so si Prevalčani priigrali zmago s 111-87. Ja, danes smo za več punce tudi bolj potrudile, da smo si več predmeti nabrali, pa tudi mislim, da so se fantje dost poboljšali od zadnje tekme. Čeprav so Prevalje od prestolnice in prenekaterega slovenskega mesta precej oddaljene, pa smo se ob našem obisku prepričali, da so Korošci izredno prijazni in gostoljubni, ter da si je ta konec Slovenije vredno izbrati za enega izmed družinskih izletov.